Spoštovane gospe, dragi gospodje, lepo pozdravljeni. Današnja oddaja bo malo drugačna. Najbrž izzivalna za marsikoga. Mogoče bova z našo gostjo, ki je seveda že z nami v studiju, tudi koga zbodli. Ampak ne pustite se motiti. Razmišljali bomo na drugačen način. O temi, v kateri mnogi močno razmišljate, drugi morda malo manj. In vendar, če ste pametni, boste dopustili sebi nek nov pogled. Potem pa, če se boste strinjali prav, če se ne boste tudi prav. Nobene škode ne bo. Ne za vas, ne za naju. Zato naj vam povem še naslov. Kaj hoče Bog? In gostja z nami je Kristi Žmahar, duhovna motivatorka, pisateljica duhovnih in življenjskih knjižnih uspešnic. Kristi, pozdravljena. Živjo, Jane, in lep pozdrav tudi vsem gledalcem. Ali bova res tako izzivali, kot sem rekla? Malo pa že kaj, ne? Pa danes je tak dan, pa dejva. No, pa dejva. Kristi, glej, naslov je, kaj hoče Bog? Tako. Vprašala bi tudi gospe in gospode, ali vedo. Vprašam sebe, ali vem. In vprašam tudi tebe, ali veš, kaj hoče Bog? Pitaj Boga, kaj hoče Bog. No, pa sva tam. Ampak predno dejansko začneva, namreč bodi resna, prosim. Ampak predno začneva razkrivati, kaj hoče Bog. Ja. Me zanima nekaj drugega. Namreč jaz vem, da si ti z Bogom spostavila stik. Marsikdo tudi je. Tudi gospod, čigar knjige imava tule na mizi, to je Neil Donald Walsh, Amerikanec, je ta stik vzpostavil. Tudi knjige je napisal, seveda, saj jih imamo tu in ne samo eno. Tudi ti pišeš mnogo o teh stvarih, ampak mene zanima ta tvoja izkušnja. Kristi, namreč jaz osebno lahko rečem, da samo slutim, kaj hoče Bog. Ja, to je definitivno vprašanje, ravno Neil Donald Walsh je napisal celo knjigo, a ne, z vprašanjem, kaj hoče Bog. A ne. In verjamem, da se dostikrat tudi mogoče tudi gledalci pa to sprašujejo. Vsi smo se že vprašali, kaj je smisel življenja oziroma kaj hoče Bog od nas. Ne. Zdaj bom jaz povedala tisto, kar sem prebrala v knjigi, s čemer se tudi jaz osebno strinjam. Nič noče Bog. Zakaj bi Bog karkoli hotel od nas? A Bog karkoli rabi od nas? Nič. To pomeni, Bog hoče vse, kar hočeš ti. To pomeni, če nas je, ne vem, na svetu zdaj že skoraj baje 8 milijard, je 8 milijard resnic, kaj naj bi hotel Bog. To pomeni, jaz sem ga dojela pač kot neko bitje, neke energije, rečejo ne gledalci temu, kakorkoli želijo, ki dopušča v vsakem trenutku vsak izbor. Torej, v tistem trenutku potem tudi ni zahtev, ni hotenja, ni želje, ni pričakovanje, je samo sprejemanje. Kaj pa tvoja izkušnja? Kako si ti pravzaprav dobila oziroma prišla do tega stika, za katerega vem, da praviš, da ga imaš? Z veliko upora. Jaz sem imela zelo, zelo negativno predstavo o Bogu. To pomeni, nasplošno sem odraščala v tem stran od Boga, stran, mislim, zato, ker je bilo mečkan povezano z nekimi morda verskimi zadevami, kakorkoli. Ampak je bilo zanimivo, da mene so skozi vzgajali, da je Bog nekaj, česar se ne dotikaš. Spomnim se pa sicer, da ko sem bila stara tam 7 let, ko se prvič naučiš pisati, ne, da je bilo ful zanimivo, da nisem nikoli pisala pisma Božičku. Vedno sem vsako leto sem pisala isto pismo, ne, in to mislim na enako temo. In to je bilo, dragi Bog, prosim, prinesi mi kuška. Oh. Ja. In potem se je to zgodilo, da je enkrat res prišla ena psička v našo družino, ki je bilo, ali gre k nama, gre pod eutanazijo, ne vem točno, kaj bila taka zgodba, jaz sem bila res pač mlajša. No in takrat sem se prvič vprašala, to je pa res pač, tam nekdo gor me ne poslušal. Ampak potem gre življenje naprej, greš čez kup enih težav in potem pozabaš. Da sem se pa tako resno srečala z Bogom, a ne, da ni bil kuža, je pa bilo, ker je moja mami v bistvu umrla. Jaz sem bila zelo, zelo, zelo prizadeta in bila sem sama. To pomeni, nisem imela nobenih tako družinskih članov, nisem imela nobenega v hiši, imela sem prijatelja, imela sem neko širšo družino, ampak načeloma sem ostala sama. Ne. In v tistem trenutku, jaz vedno pravim, da punce zelo potrebujemo svoje mame, sem se z Bogom skregala. Skregala sem se z njim zaradi tega, ker sem ga toliko zelo, kakor sem ga za kuška prosila, da bi ona ozdravela,
pa ni in je kljub temu umrla. In potem sem en dan imela res ful, ful krizo in sem brala neko knjigo in je noter pisal, da tudi če narediš samomor, te Bog ne bo obsodil, ne boš kaznovan, kar pomeni, da sem jaz imela zeleno luč v moji glavi. In takrat se je meni zgodil nekaj nenavadnega. V bistvu sem hodila skočiti čez balkon, živeli smo v zelo visoki stolpanci, na kar se meni zelo, zelo zavrtel. In moja psička se je usedla pred balkon in je gledala nekam tako visok v zrak in kar naenkrat me je pogledala in skočila na mene. Jaz takrat zaslišala kot njen glas, jaz imam pa samo še tebe. In ona je bila od mami psička. No, skratka, meni se je to tako zavrtilo, da sem zgubila zavest, takrat moj fant, zdaj že mož, je uspel vmes priti do mene, ker sem njega poklicala po telefonu. A ne. No, skratka, potem sem se zbudila sred noči in sem zaznala njen vonj v stanovanju. So se res tako izjemne zgodbe. In sem se začela na polno jokati, jaz tega v živo spomnim, in sem rekla Bogu, kaj hočeš od mene? Tako iskreno, to je bilo prav un glas. Kaj bi ti zdaj rad od mene? Nisi mi pustil živeti, nisi mi pustil umreti. Kaj bi rad? Takrat sem zaslišala, sem rekla, ok, Krisi, ali si za pač norišenco, pa se nekaj dogaja. Takrat sem zaslišala nek glas, rad bi, da rečeš sebi besedo prav. In meni bilo to tako, ok, Bog je zmešan. Kako misliš s tem prav? Takrat tako malo bolj pogovorno, ok? To in, ok, jaz sem rekla, dober, jaz bom rekla prav, ampak če boš ti meni rekel, da grem po tovornjak, bom tudi rekla prav. In takrat sva midva z Bogom, s tem glasom, sklenila neko zavezništvo in potem se začel, pojdi na ta seminar, prav, joki, prav, naredi to, prav, preber knjige od Nila Donalda Walsha, jaz sem takrat začela raziskovati, kaj naj naredim, če se Bog pogovarja z mano. In so bile te knjige, Pogovori z Bogom. Ne? In ko sem jaz prebrala te knjige, je bilo meni tako, pa sej, to je pa še nek podoben pogovor, kot kar se je meni dogajal. In takrat sem spoznala, da nič ne vem o življenju, da nič ne vem o tej energiji, ki ji ljudje rečejo Bog, in sem jo povabila v svoje življenje. To je bila najboljša odločitev mojega življenja. Kristi, poglej, včasih ljudje imamo težave že zaradi same besede Bog. Marsikdo, ki sicer verjame v neko univerzalno energijo, morda nekega stvarnika, kakorkoli že mu lahko drugače rečemo, seveda verni ljudje uporabljamo besedo Bog, to nimamo s tem nobenih težav, ampak marsikdo pa ima težave kljub temu, da veruje. Ampak ti in Neil Donald Walsh uporabljata to besedo. Ja, ampak zakaj imajo ljudje tako neko negativno predstavo? Zakaj imajo to tendenco? Zaradi tega, ker nihče ne mara prisile. To ne bo zdaj konkretno letel na določeno vero. Pa tako, govorim, da številne vere so v imenu Boga, ne, ustrahovale. Če to ne boš naredil, te bo Bog kaznoval. Če tega ne boš naredil, te bo Bog poslal v peko. To pomeni, zadaj bila neka prisila. Mislim, uprosti, ampak jaz, ko umrem, nočem spoznati tega modela. Ker kogar so mene naučili, a veš, je to nek zlobni stric na nebu, ki ima neko šibo in Bog naredi, da kaj nisem naredila prav, bom pač tepena. Seveda, da je negativni prizor. Do pa ima rad, da nekdo nekaj nad njim izvaja in mu skozi daje občutek, da ali ni dovolj dober, ali pa da bo kaznovan za tisto, kar je. Ne? In jaz sem imela enako predstavo, moja mama je imela enako predstavo, ne? Ona je imela zelo negativni prizvok. Se boš videla, imaš nezakonskega otroka, to sem jaz, a ne, kako te bo Bog kaznoval, lalala. Itak, da me je celo življenje držalo stran njega. No, zdaj se zgodi, kar se zgodi in tudi ona je imela z njim pred smrtjo ful pozitivno izkušnjo, nežno. Rekla mi je, 3 dni pred smrtjo mi je rekla, ona je bila že tako v tem stanju prehajanja in se je zelo slabo počutila in me enkrat potegnila k sebi in rekla, Kristi, posluši me, Bog obstaja. Pel mi je pesem in ful je bil prijazen in je rekel, da nič ne rabim skrbe, da bo za vse poskrbljeno. In jaz sem takrat rekla, ok, ona je nekaj doživela, sem nje videla oče. In to je ta Bog, ki sem ga jaz pol spoznala. Vse, kar naredim, me ima rad. Lahko, ne vem, pa lahko 1000 neumnosti naredim. Jaz sem včasih fenomen v to, pa se mi nasmeji pa reče, a bi zdaj rada ti pomagam. Ja, a mi lahko prosim zadnjo plat rešiš, veš, nekaj sem mogoče zaštrikala. Ne, to je tako, zato sem ga v enem trenutku pač, ker nimam očeta, sem ga začela,
a ti klicat, ne? A mi lahko nekaj pomagaš? In potem sem spoznala dejansko, kaj so prepričanja ljudi naredila iz Boga, nikoli kaj je bil on v resnici. In ful se želim, da bi ljudje nazaj dobili to pravo energijo, to vseobsegajočo, ljubečo resnico, kar Bog je. Kristi, lahko bi tukaj pravzaprav podpisala pod tvojo zgodbo. Namreč tudi mene so kot otroka vzgajali, pa ne zavestno, ampak preprosto, ker so bili tudi sami tako vzgojeni. Da Bog pač vse vidi, vsaka laž bo kaznovana, tiste drobne otroške laži. Ja. Zakaj pa nisi prišla domov? Ja, seveda, če sem za vogalom klepetala, pa nisem prišla domov. Pa sem se pač nekaj zlagala. In po drugi strani, kako težko je bilo to, dejansko to svoje notranje prepričanje, ki je bi pravzaprav sedelo v vsaki moji celici. Mm-hmm. Ko sem recimo bila stara 13-14 let, sem bila prepričana, da sem si pekel že 10-krat zaslužila. Da tako je, nima nobenega smisla več. Vse je vseeno, kaj počnem, sej sem tako ali tako že pogubljena. Ja. Mislim, kako grozne stvari za nekega otroka, ki pravzaprav še nič slabega v življenju ni naredil. Ne? Mm-hmm. In recimo po drugi strani, ko sem kasneje tudi hodila na take izobraževalne, vse mogoče se mi New Age-ovske, takrat, če ko smo se skrivali, ker so ljudje rekli, da smo čudni, takrat si ti se komaj rodila, ko sem jaz že to hodila. In kako so mi recimo ljudje, ki so izhajali iz nevernih družin, bistveno lažje pristopali, kot mi, ki smo morali najprej eno predstavo popolnoma sesuti in jo potem na novo zgraditi. Res je. Ja, in zdaj, Neil Donald Walsh, pogovarja se z Bogom. Ravno tako, kolikor se spomnim, precej let je, že kar sem brala te knjige, je ravno tako se razjezil in bil ves hud in ves jezen, tako kot ti. In potem se mu je Bog oglasil in življenje mu seveda se mu je postavilo na glavo, da ne bova rekli, da mu ga je Bog, ker Bog namesto nas v bistvu nič ne naredi. Ampak ali lahko rečemo, da nam kaj namigne? Da vemo, kaj je prava stvar. Vodi je nas. To tisto, kar pravim, da slutim. Ja, vodi nas, pomaga nam, daje nam signale iz vseh koncev in krajev. Samo pogledati moramo. Ne? Tudi recimo, pogled ta predstava. Ne? Neil Donald Walsh se je razjezil, ampak Bog mu je odgovoril s čim? Z ljubeznijo. Tukaj je že Bog odkril svojo pravo identiteto, kdo on je. Razumem, da si kot moj otrok jezen, ampak ne pravim pa, da te kot starš zaradi tega ne poslušam. A ne? Kristi, in zdaj prijdiva, seveda takole malo kot mačka okoli vrele kaše, sva se vrteli. Namreč Neil Donald Walsh je vendarle osrednja osebnost današnje oddaje. Zakaj? Neil Donald Walsh je osebnost, meni zdaj ne sem ti odaja, veš, meni prav življenja, zaradi tega, ker prihaja 19. in 20. januarja, prihaja v Slovenijo. Na tvoje povabilo. Ja, na moje povabilo. Jaz sem tokrat že nekako, takrat na začetkih, ne, ko sem delala njegova online izobraževanja, potem naprej, probala dobiti stik z njim. A ne? Pa sem šla na kup enih izobraževanj in vedno je bilo nekaj preprečeno, ali odpadala, ni bilo dosti ljudi. Sem konec rekla, ok, Bog, kaj zdaj ti rad od mene? In že takrat sem slišala glas, želim, da ga pripelješ. A veš, to, kar si ti začutila, dej pripelj ga v Slovenijo, dej pripelj, hotel sem ti sam povedala, kaj če bi ga pa ti sem pripeljala. Takrat se je zdelo to malo nemogoče, majhni smo, majčkana država smo, ampak na koncu je v bistvu uspelo. In se je on pač povabilo odzval, tukaj zadnje je bila cela zgodba, ne? Da veliko ljudi je najprej, smo mislili samo videokonferenco in je veliko ljudi negativno odreagirali. In meni je bilo ful težko, jaz sem se jokala, nisem vedela, zakaj ljudje tako reagirajo, zakaj nas tako napadajo, ful mi je bilo težko, res. Ful sem se borila sama sabo, en trenutku sem priznam, evo, to je pa zdaj, sam za tvojo, da je iskrena zgodba, sem začela jokati, neka Bog, lej, zdaj ti pa rabim še enkrat zaupati, pripelil si ga, ampak meni je toliko težko. In sem srečala tovornjak in je imel rumeno tabelco gor in je gor pisal Ata. Ne, ker je z njemu, a ti, a, yeah, ne, yeah. Ata. In se vrtel komat na radio z besedilom God is good, God, God is good. In je mene moj mož pogledal in rekel, tole pa ni šans, da se zdaj zgodil. Nekaj se bo zgodil, je rekel, lej, ne vem kaj, ampak tole se ne zgodi.
In sem pisala Nilu, jaz sem sam vedela, da moram iskrene občutke dati in samo povejala, kaj se mi dogaja, da bi to krada približala Boga, da sem toliko enega kamenja dobila obraz in jaz sem dobila samo odgovor nazaj, da se v bistvu vedno na temo odgovori svetlobo, prihajam v Slovenijo. To je bila res posebna zgodba, zato je meni to bliz srcu in ko mi čakam, da ljudje to doživijo, ker se dostkrat tako počutijo, kot da jim nekdo meče kamenje, a ne, in potem zasveti neko upanje. Tako jaz doživljam tega velikega človeka. No, mogoče, če rečeva, zdaj je šele konec novembra, po drugi strani januar bo praktično v hipu. Bo, ne. In seveda zdaj pa bi rekla, da je potrebno nekaj koristnih informacij glede tega seminarja. Ja. Ja, midva sem se z Nilom pogovarjala. V bistvu on bo naredil seminar, tako, pitaj Boga, kaj nas čaka, ne? Je rekel, da bo naredil seminar, kolikor bo voden konkretno za Slovenijo. To pomeni ne nekaj zbranga, načrtnega, kar že obstaja, ampak da se bo ogromen prepustil. Rekel je pa tudi v svojem videu povabilo, da on čuti tako in mislim, da se res ni zmotil, da Slovenija rabi upanje, da se da prideti iz dna, iz obupa, da imamo veliko energije zadržane na odnosih, da je veliko težkih odnosov in da na podlagi tega zgubijo ljudje stik tudi sami sabo, z drugimi in tako naprej. In da bo probil z nekim procesom, ki ga sam doma uporablja vsak dan, ne, da bo pomagal to nam predati, zaradi tega, da bi lahko tisto, kar njega spravili z tistega dna brezna, ko je bil brezdomc, zlomljena hrtenica, brska v smetnjaku, pohrani, kako je bil, kakšen je bil ta cel proces, ko on vam prišel iz tega. Mogoče v Sloveniji ni takih situacij, se pa dosti ljudi tako počuti. Tako da je obljubo, da nam bo to povedal. A ne? In seveda tisto, kar je pa res potrebno tudi povedati, da se bo seminar odvijal 19. in 20. januarja na gospodarskem razstavišču v Ljubljani. Vstopnice lahko kupite na Eventimu, na vseh Petrolih, na portalu mojekarte.si in v duhovnem ateljeju Potovanje duše. Tako. Kristi, zdaj pa spet naprej. Ja. Dvodnevni seminar. Ali bomo tam tudi mi, ki se bomo seveda udeležili tega seminarja, srečali Boga, ga slišali, vedeli, zvedeli, kaj hoče? Jaz mislim, da Boga lahko sicer tako iskreno srečaš v vsakem trenutku, na vsakem mestu. Ne? Definitivno pa mnogi ljudi ne vejo, kako to nares, kako najde ta stik. Toliko so že oddaljeni od te neke energije. Neil Donald Walsh je en tak zelo, jaz mu rečem, portalček tega, ki ti za svojo ljubeznjo ne sam, kar on reče. Gre se za to, kar on je, njegova prezenca, ki ti to spodbudi. Recimo, Zdana Mlakar, ne, naša slavna igralka, ona je zelo odprt človek in sem vam zelo rada. Ona je rekla, da je imela intervju z njim, da ni znala poveja, kaj se je zgodilo, da od druga trenutka se je imela pač neko zaupanje v Boga, ampak da od druga trenutka dalje se je pa življenje okrog obrnilo. Jaz se res strinjam z njo, a ne, tako da bo dobra priložnost za marsikoga, ki ne ve, kako najde ta stik, da ga pa mogoče tokrat začne v bistvu iskati oziroma ga nekako implementira v svoje življenje. Zakaj dva dneva? Dva dni je bila Nilova želja in jaz sem se tudi s tem strinjala. A ne, on že je napovedal, da bo zaključil evropska potovanja in se počasi to umaknil. Na svoji spletni strani je to tudi že povedal. Ampak finta je v tem, da ko si ti vzameš dva dni, a ne, to je en vikend, imaš ti en proces, pol se ustavaš, da si v krogu isto mislečih ljudi in se ti nekaj zgodi. In zdaj, če mogo, ok, drug dan v službo, lahko greš že to mimo. Potem greš pa ta drug dan, in potem se ti vse tisto, kar si že slišal in nove informacije, res, veš, usedejo. Tako zelo posebno doživetje je. A ne, jaz imam najreš pač vikend seminarje. To je čas, ko si res cel vikend vzameš zase in je veliko bolj, recimo, efektivno, kot kar če bi imel en dan. A ne? No, to se absolutno strinjam. Seveda bo tudi prevedeno, poskrbljeno za prevod. To pa seveda. V slovenščino, ves čas, slušalkice in to je to. Kristi, ali imaš občutek, da bo lahko
kdo tam izvedel tudi odgovore na tista vprašanja, ki si jih morda ves čas zastavlja samo sebe, pa ne najde odgovora. Ali bo to tista energija, zdaj bom uporabila mogoče, zelo na široko, pomeni, da bosta ti in Neil Donald Walsh pravzaprav pripeljala Božjo energijo v ta seminar, v ta krog ljudi, ki se bo srečal. Ja, vsi mi bomo, ne samo naš duhovni telepotovanje duše, ampak medijski svet, novinari, ki nam pomagate in tako naprej. Vsi mi bomo stkali neko posebno energijo in jaz vem, da se bo zgodil, veš zakaj, izkušnja so. Jaz sem dosti, ki se pogovarja tudi z ostalimi producenti dogodkov, njegovih dogodkov v Evropi, mi pa so rekli, da so včasih prišli kakšni fantje, veš, ki so jih punce prisile, ne, da grejo na seminar, pa so bili, pa zdaj tam, en zdaj v nekem Bogu govoru, pa so bili na koncu. Ne, inspirirani. Preveč sem tega že videla, da ne bi verjela in vem tudi, kaj se meni zgodi. Tako da vem, da bo izjemna energija, vem, da bo nežna energija. Mi smo šli tokrat čez čist vse, kar smo do zdaj delali, ambijent, ki ga bomo pripravili, energijo, prav vse bo narejen za ljudi. Se tako veselim. In še nekaj. Tukaj le imava, potem pa, če bo se ostal čas, se bova pogovarjali še kaj naprej. Namreč dve knjigi Neila Donalda Walsha imava, tako. Ki ju Kristi oziroma tole potovanje duše, atelje potovanje duše, jih podarja. In sicer tistemu gledalcu oziroma gledalki, ki bo pravilno odgovorila na to vprašanje, ki ga bo postavila Kristi. In še to, odgovor je potrebno poslati v roku enega tedna ali po pošti na televizijo vaš kanal ali pa na televizijski Facebook strani. In tudi nagrajenca, dva seveda, bosta objavljena na Facebook strani televizije vaš kanal. Zdaj pa, Kristi, nagradno vprašanje, ampak da ne bo pretežko. Jaz mislim, da bi ljudje silno radi prišli do tehle knjig. Ja, ok. S kom se je pogovarjal v svojih knjigah Neil Donald Walsh in o kom, torej o kateri ljubezni sva danes govorili midve? Se pravi, pogovor je preprost in seveda za vse tiste, ki so do zdaj ostali z nami. Tako. Mogoče še nekaj. Recimo, mogoče ta ideja, da se človek lahko osebno pogovarja z Bogom. Tudi ta ideja je nova. Mene so učili, da mora biti pač vedno nek posrednik. Ali je to, ne vem, duhovnik, ali je Marija, ali so svetniki. Da pač moram nekoga prositi, da zame posreduje. To je pravzaprav popolnoma nova ideja, lahko rečemo revolucionarna, za marsikoga morda nesprejemljiva ali pa izzivalna, ampak če pomislimo, kako ogromno veliko ljudi se s tem strinja, namreč te knjige so dejansko svetovne uspešnice, ti imaš podatke o tem, ne? Ja, ampak recimo Nila pa kdorkoli, ki smo v teh energijah, mi, zakaj smo bili mi tisti, a ne, ki smo to delali zrti, a ker smo se odločili, pa se usedeli, pa napisali. Ampak, kdo se lahko pogovarja z Bogom, je odgovor vsak. Kaj pa, če človek žle? Tudi. A je Bog sprejemil Hitlerja? Tudi. A ne? V Bogu ni sodbe in ni izbere. Ni, ti si bolj poseben in ti si manj. Potem ne bi ta princip vseobsegajoče ljubezni sploh mogel veljati. Razumeš, tudi starši, ki imate otroke, ne moreš reči, lahko ti otrok naredi kup neumnosti, vedno ga boš imel rad, to je dejstvo. A ne? Jaz tukaj vidim enako. Tako da vsak se lahko pogovarja z Bogom. Ne? Samo pač te posredniki, jaz jih bolj vidim, da smo bolj tisti, ki opominjamo na energijo, ki jo imajo ljudje znotraj sebe. Mogoče se dolga trenutka niso spraševali o tem, kaj oni zmore, kaj ne. In jaz samo prijem, pokažem in povem. Vse ostalo je pa v nas. Te knjige so svetovne uspešnice. V koliko jezikov so prevedene? 37 jezikov, pa 29 njih.
29 knjig. Knjig že. V 37 jezikov. No, to pa je dejansko. In tudi v Ameriki, ne vem, to je bilo na vrhu uspešnic. Ja, ja. Cela New York leta, Times, ne? Ja, s tem se znamo. Tako da, to je bilo wow. Vse, tudi Nila so gostila imena, kakor so Oprah, Larry King in vsi, ki so bili na svetovnem vrhu. Ne? Tako sem res vesela, da ima Slovenija priložnost, da izpozna tazga človeka. Ne? Kristi, še kakšna dobra minuta. Glej, prepustila bi kakšni tvoji misli, ideji za konec. Ja. Ne nazadne, ne vem, morda za povabilo, da poskušamo vsaj slišati Boga. Uh-huh. Vsaj poskušamo. Ja, no bom pa tako rekla, vkolikor želite slišati Boga, potem rabite poslušati tistega, ki je v resnici najbolj pomemben. To ste pa vi. Ja, vendarle, ne, imeti spet, prideva do tega vedno znova, če imaš stik s samim seboj, ga imaš pravzaprav z vsem vesoljem. Z vsem, kar je, ne? Kristi. Kako lepo. Hvala. Čudovit pogovor. Upam, spoštovane gospe, dragi gospodje, da je bil spodbuden, da nisva preveč izzivali, mislim pa, da zagotovo sva delovali v energiji ljubezni, prijateljstva, prijaznosti, vsega tistega, kar si želimo, da se nam dogaja vsak dan in vsega tistega, kar si želimo, da bi se dogajalo med nami vsemi. Da se ne bi gledali grdo, ampak da bi se znali nasmejati in sprijeti take, kot smo. Sebe in druge, seveda, to je pa še večji izziv. Tako. Hvala, lahko noč. Lahko noč.